un applauso. Dobrodano, troci in nadobudni mladi bralci. Vam je zgodba všeč do zdaj, kar ste slišali? Ja, ja, lepo, lepo. Pa veste, kaj se je včeraj zgodilo? Ja. Kot na primer kaj? Bilbo je omedlel. Ja, Bilbo je omedlel. Ja, Gandalf, Bilbo in ostali škratje so se končno odpravili na pot. Ampak pot je bila zelo dolga. In potrebovali so načrt. Saj vse vem, da si vsi želite neke silovite bitke, ampak brez priprav ne gre. Ne more. Še posebej, če te na koncu, na vrhu samotne gore čaka silovit zmaj, ki bruha ogenj in vse boje. Zato kar previd. Čaka jih še dolga pot. Na poti so seveda imeli razno razne izzive. Enkrat, ko niso bili pozorni, so jih skoraj za večerjo pojedli troli. K sreči se je glih v pravem času pojavil čarovnik Gandalf in jih rešil. Zraven so pridobili tudi čarobne meče, ki jim bojo še služili v nadaljevanju zgodbe. Nato so se odpravili proti starodavnim bilinom, kjer so si nabrali moči. Saj pot, ki jih čaka, je res dolga. No, ko so se spočili, pa so šli naprej proti mogočnemu gorstu. Gremo, škratje. Ni časa za počitek. Bilbo, si v redu? Čakaj, Gandalf. Malo pa vzima. Ni časa za počitek. Pazi glavo. Bilbo, ti si mali, ti boš v redu. Pazi te glave. Zdaj, malo, Gala, zdaj res malo. Malo, počakaj. A smo že blizu, a še dolč. Ne pa, a ti normalen, mi še niti na polovici nismo. Kaj pa to tule, a vi to? Jaj, Bilbo, ti skrbi, to še ni samotna gora, veš to, kar vidiš tole, je megleno gorovje. Tam za njim, to je pa mračni gost. In tam čez moramo iti, pol bomo pa še le videli naše kraljestvo počasi. Tako da jaz predlagam, da kar gremo, ker je pa ful mrzlo. Oh. Pojdimo. Zdaj pa previdno, počasi. Torin? Tule je tak mrzlo. Moji vas je zdajle poletje. Jaz pa tule zmrzujem. Ko bi sem imel svoj šal s sabo. Tako visoko smo, da še pada sneg. Ampak pazi, ne moreš biti res previden. Fili, vedno verjemi, da hobiti smo še posebe. Bilbo! Bilbo! Kje si? Bilbo! Bilbo! Kje si, Bilbo? A nas slišiš? A si v redu, Bilbo? Ne slišimo te dovolj dobro, kaj si rekel? V redu sem, malo me noga boli. A kaj vidiš naprej? Tule se ne vidi čisto nič. Vem pa, da je tunel, ker piha veter. Tunel, ker piha veter? Ojoj, Bilbo je našel dvorano, ki vodi čez meglene gore. Ampak, če se dobro spomnim, tam živijo goblini. Ja, Gandalf. Gandalf ni druge, ko pa da gremo noter. Čeprav je velika nevarnost, ampak zmrzna bomo tu zuni. Moramo iti noter, da se spočijemo malo. Če nimamo druge možnosti, pa pojdimo.
stvari. Previdno, Torin. Srečno, Kili. Srečno, Dvalin, pazi, brado. Joj, prestar sem za to. Z Bogom. O, poglejte lepe kapnike, koliko so lepi. Veš ka, jaz ne morem več, jaz sem toliko utrujen, jaz sem toliko zaspan. Jaz sem že vzela, ker imajo zaspat, mi je čist sen. Jaz se moram spočiti. Ja, jaz predlagam, da se tudi kar ustalimo, pa spočijemo malo, pa bomo jutri nadaljevali pot. Lahko noč. Lahko noč, Gandalf. Lahko noč, Bilbo. Vsi, kaj se je zgodilo? A ga še veš, kaj se je zgodilo mojim prijateljem? Ukradli so jih, o moj bog, jaz sem pa tak strahopetec. Ampak zdaj, če bi tudi mene ugrabili, jih ne bi mogel noben rešiti in bi bil za nobeno rabo. Tako da moram najti pot do njih. Pa še put ven iz tega predora. Ojoj, kaj bi se jim lahko zgodilo? Kaj pa tukaj? Prston! Nekdo ga je izgubil. No, bom pa imel le lep spominek na to goro. Kje bi lahko bili, no? Se bo več bi tam, recis, ali? Ne, tam. Za tavo. Za tavo, ja. Pazi! Pazi! Je za tavo. Aaaa! Kaj dela? Bravo! Tujec! Prijatelje? Koga nisem videl tukaj? Videl si samo par goblinov. Nekaj so pelali, nekaj majhnega. V redu. Če jih pa nisi videl, bom pa najdel našo sam pot ven. Ne. Ne boš, ti si pršil moje domovanje. Meni k mojmu prstanu. Ja sma lačna. Hobbit okusen! Ne! Vedel sem že orka, vedel sem že dobila. Ne, čeprav! Hobbita še nisem! Ne! Zdravino, kom pojedo! Ne! Okusen pa nisem! Hobbita meč! Meč! Jaz prca zabujimo meča! Prav, Hobbit! Drugače se bomo zmenila. Drugače boš ti plačal zelo. Povej! Kakšna bo tvoja cena? O ne, to mi je pa velika uganka, ne veš. Ja, uganka! Jaz prstan imam rada uganke. Pa začnila, Hobbit. Te zmagam jaz, te pojeva. Te zmagaš ti in pokažem pot ven. V redu. Zmeni. Dobro, prva uganka. Kaj je to? Nje korenin še nišče ni videl. Dviga se visoko v nebo, višja je drevesa, pa vendar nikoli zrasla ne bo. To je pa čist lahko. Ven se zdi, da je to gora. Preveč pameten si zame, Hobbit.
Ampak imam še eno, boljšo uganko. Kaj je to? Požre vse. Zveri, ptice, zvije jeklo, železo spremeni v prah, mori kralje in roši gradove. Kaj je to, Kobi? O ne, to pa ne vem. Zmaj! To je pa eno težko uganko. Zmaj! Obač ne veš, kaj govor. Zmaj! Najprej se zdi, da ni to odgovor. Zmaj! Zmaj! Obač ne veš, kaj govor. Ne, me se tudi zdi. Čas! Enkrat, Hobit. Časa ti zmanjkuje, Hobit. Časa! Čas! Čas je odgovor! Zdaj si ti na vrsti, Hobit. Zdaj si ti na vrsti. Kaj bi pa lal eno dobro uganko? Sješ ne? Kaj imam v žepu? To ni pošteno! Tri izbire mi daš, Kobi. Tri! Vredo. Roko! Roko ima obe ture. Vrvico! Ne, nobene vrvice nimam. Nič! Nič nimaš v žepu. Ne, nekaj je v žepu. Vendar, ti nimaš nič, kaj pol imaš. Vsakdo ima nekaj v žepu. To se te pa ne tiče. To pa se me. Vsakdo ima nekaj. Tudi jaz imam svoj prst. Kje je prstan? Kje je prstan? Zgubil sem svoj prstan. Čakaj. Nimaš ne roke, ne vrbice v žepu, niti nič. Jaz nimam svojega prstana. Ti si krad. Kradu si mi. Prezant! Žmeč! Današnja zgodbica zaključuje. Ne. Ja? Meni se zdi danes. Iz druge zgodbice še vedno pridejo. Poglejte, kako je to ta knjiga debela. Se vse moramo prebrati. No, meni se zdi, da je Bilbo danes ne več sreče kot pameti. Ali kot jaz rast rečem, spremljala ga je Božja previdnost. No, jutri pa počakajmo nadaljevanje.